baročnega dvorca Rakičan, dokončno prezidanega v 18. stoletju, je že zaradi velikosti, predvsem pa nezgrešljive zunanje podobe iz tistih najbolj arhetipskih rdečih opek in bobrovcev na strehi, nemogoče spregledati. Skozi ozek vhod zapeljemo na največje notranje dvorišče v Sloveniji in se takoj znajdemo v popolnoma drugem svetu, docela obkroženi z obokanimi stebrišči in hodniki, konjskimi stajami, gostinskim lokalom, administrativnimi in pomožnimi stavbami v enem samem kvadratastem kosu. Ampak dvorec Rakičan je mnogo več od tega, k čemur nas na prvi pogled priklene arhitektura. Sledeč vonju sena se nam skozi drug podhod takoj odpre pogled na otroška igrišča in obširen odprt park, ter seveda na konjske maneže, kjer sem našel oskrbnico, ducat in pol velike črede različnih konjskih pasem vseh velikosti in spolov in starosti. Čes in čes. Še pošpricala ste me mal. To. Odlično, kva ste to? Frizica. A frizica ste to? Imajo take široka kopita, ne? Da se jim po blatu da ugreza tam v frizi. Ja. Odlično. Imamo pravino frizico. Kako si pa ti zraven prišla? Od malega. In brez konja od ti ne bi. Še najraj na morje ga vzela s sabo. Ja, grem bolj slabo na morje, tako da. Se tam imaš morske koničke. Ni to isto. Kot ste slišali, zares ni bilo težko navezati prijateljskega stika z vodjo tukajšnjega konjeniškega centra, to je Aleša Bagari. Turisti v bistvu prihajajo sem, da si ogledajo dvorec in konji so ena stvar, ki jih seveda tudi zelo pritegnejo, sploh za mlade družine in pa nose tudi starejše, da ne boste mislili, prihajajo na jahanje ali pa vožnjo s kočijo. Vožnjo s kočijo? Kakšne kočije pa imate? Imamo prvo elektrohibridno kočijo v Sloveniji. To pomeni, da naša kočija ima hibridni pogon, ki pomaga konjem pri vleki in pri večjemu premagovanju večjih razdalj. Se pravi, lahko damo na kočijo več potnikov, več prtljage in se peljemo recimo na drugo stran Prekmurja. Po domače povedano, še konji niso več to, kar so včasih bili, rabijo pomoč. Ampak povejte mi, recimo konji niti po zimi niso zgolj v stajah, ampak jih pokažete, tule vidim več manež. Tako, naši konji v bistvu živijo, kar se da naravno življenje, ne, kot bi naj bilo. Se pravi, čez dan so večino časa zunaj, sicer zvečer gredo v hleve, ne, čez noč, ampak se trudimo in si želimo, da bi v prihodnje, nam tudi kar dobro gre, da bi v prihodnje naredili lov hleve. To pomeni, da bi konji bili ves čas zunaj, bi imeli samo nadstreške in se lahko sami odločijo, če bodo 24 ur zunaj ali bodo šli se hraniti noter ali kakorkoli. No. Pa povejva, no, za tiste bo rekla konjske specialiste, ne, uživače v vsem, kar je povezano s konji. Koliko jih imate, katere, kakšne imate? Trenutno imamo tukaj 18 konj, to število se spreminja, ker včasih kakšni privatniki pripeljajo svojega konja sem ali pa mi kakega dokupimo, no, to pač je ena stvar, ki so konjerejci, je naša slabost, no, da kar kupujemo te konje. V bistvu imamo različne konje in sicer različnih pasem, različnih starosti za različne namene. Pri nas imamo ogromno dejavnosti, torej konji so ne samo jahalni, tudi uprežni, ne, za nameno kočije. Imamo tudi terapevtskega konja za terapije s pomočjo konj in tako naprej. Tale terapevtski konj mi je malo sumljiv, ker sem slišal, da imate eno posebne užitke, ko lahko obiskovalci sami nahranijo konje ali kako že gre to. Tako, to ni samo za terapevtskega konja, ampak namenjenega vsem našim konjem. Se pravi, tukaj v naši kavarni dvorca Rakičan lahko kupite briketke, ki so pakirane v ene žogice, ki prileti ven in lahko v bistvu razdelite med vse naše konje. Je tudi spodaj napisano in pravilno prikazano, kako se konje nahrani. No? Ker s tem preprečujemo, da bi ljudje nosili svoje
se pravi kruh, jabolka, ker tega res ne maramo, da bi hranili z vsem različnim, ne? Ker ni primerno za konje. Šikične banane vmes. Meni je terapevtsko delovalo, recimo lahko nahranim konje, tako da mi tiste briketke poliže z roke, to se mi zdi zelo terapevtsko. Seveda, naši končki so vsi zelo prijetni in prijazni, tako da rade volje tudi poližejo po tem roku, ko vzamejo briketek. Si predstavljate? Slurp. Ampak delo kliče, konji ne čakajo radi pri miru. Spoznati je bilo treba naslednjo gospodično z drugimi zadolžitvami in projekti turistične ponudbe. Ja, se opravičujem, moram nazaj. Hvala lepa. Konje pazi, ne mene. Ja. Živjo. Dobar dan. Katarina, me veseli. In Katarina Jerebic, ki ima na vesti mednarodne in domače projekte, povezane z zgodovinskimi, umetnostnimi in predvsem turističnimi vsebinami, je začela na dolgo razlagati o zanimivostih, ki res mejijo že na pravlične. Če omenim samo Living Castles, 7 živih gradov pri nas in na Hrvaškem, pa Bioditur, ki prispeva k ohranjanju biodiverzitete. Tu je še recimo projekt Musnet, ki s pomočjo novih tehnologij ohranja kulturno dediščino in obenem edinstvenost manjših muzejev, tako pri nas kot v Španiji, Italiji in na Poljskem. Posebej pa naj omenim projekt, ki združuje kar 41 različnih gradov v Avstriji, Sloveniji in na Hrvaškem. To je maratonsko zastavljeno krožno potovanje Castle Road oziroma Cesta gradov. Očitno se zanjo res splača vzeti čas tudi za več zaporednih počitnic. Ja, tako je. V dvorcu Rakičan je namreč skrit eden od zakladov Ceste gradov oziroma tako imenovane Castle Road Geotour, v kateri je povezanih 26 slovenskih in avstrijskih gradov. Obiskovalci iščejo zaklade, rešujejo različne uganke in na koncu za nagrado, ko obiščejo vse gradove oziroma zberejo vse štempilke na svojem zemljevidu Castle Road Geoture, dobijo tudi poseben zlati kovanec. Tako da, ja, na takšen način otrokom v bistvu približamo malo zgodovino, gradove, na zabaven način odkrivajo grajske skrivnosti in se družijo. To bo denarja. Ja. Zdaj bi se moral malo ustaviti tudi pri samem imenu današnje izletniške destinacije. Uradno je to raziskovalno in izobraževalno središče Dvorec Rakičan. In že samo zaradi tega, kar smo do zdaj slišali, je to po mojem vedenju pravi slovenski unikat. Pa še sploh nismo omenili tukajšnje galerije, vodenega ogleda dvorca in parka, porok kot iz pravljice. Nekaj pa lahko prepustimo tudi vaši raziskovalni žilici, menda. Pa je direktor Robert Celec, kljub moji prošnji, da ne bi izdala vsega, mirno nadaljeval, da se po zgledu belgijskega partnerskega gradu v nekaj minutah, tudi če bi hotel, ne da našteti vsega. Tu potem imamo tudi escape room, se pravi sobo pobega, se lahko tudi nekaj, kakšna aktivnost naredi, oziroma se zamotite za kakšno urco. Lahko ponudimo našo prekmorsko kulinariko, imamo svojo kuhinjo, imamo odlične kuharje, in znani smo potem tudi, da znamo našo prekmorsko kulinariko ponuditi na nekoliko drugačen način, tudi z primestmi moderne kuhinje, in to je nekaj, kar je seveda pri vseh obiskovalcih zelo zaželjeno. Je pa res, da naša restauracija ni odprta vedno, se je treba najaviti. Ali je to individualno, ali so to skupine, vsekakor, če ob najavi z veseljem sprejmemo vse goste. Recimo, pripravljamo pohane krvavice, ki so nekaj čisto drugačnega, kot smo bili vsi navajeni, in je ena naših specialitet, ki so vsi navdušeni. Zdaj, kaj imamo še mi v dvorcu Rakičan, je tudi klet, vinska klet, če je kakšna skupina, naredimo tudi kakšno degustacijo prekmorskih vin, prleških vin. Smo mi smo vseeno prekmorje
smo tudi zelo odprti do naših bratov, prlekov, tako da smo radi Pomurci in pri kulinariki mi vključujemo tako prekmorsko kot tudi prleško kulinariko, tudi zelo radi ponudimo prleško gibanco pa prekmorsko gibanico in oboje znamo pripraviti tako na tradicionalni način, kot na modern način. Tudi, treba je skupaj držati. Treba je skupaj držati, mi radi skupaj držimo in radi tudi našim gostom, ki pridajo tudi svetujemo kam in drugam. Imamo turistično pisarno in radi pokažemo poti in smeri tudi kam drugam zaiti. Tiste komercialne, pa tudi tiste malo manj komercialne, kamor turisti včasih ne gredo oziroma niti ne vedo, da je lahko nekaj zanimivega. Ne? Toliko vsega v enem dvorcu, za enem gradu in obenem želimo tudi veliko vsega v naši okolici pokazati, kajti potem, če bodo izletniki prihajali k nam in če se bodo v naši regiji, v našem Prekmurju, Prlekiji videli veliko zanimivega, se bodo k nam ponovno vrnili. In to si mi želimo, da postanemo eno takšno izletniško središče. Pri nas je avstrijska meja 12 km tu, Madžarska 20 km, Hrvaška tudi 20. In se da vse narediti zelo, zelo hitro in učinkovito. Več kot dovolj za povabilo na podaljšanje prazničnega razpoloženja, kaj ne da. In če vas je ob vsem slišanem postalo strah, da bi vas obisk dvorca Rakičan preveč utrudil, imenitne grajske sobane so tudi na voljo. In prenočitev je tudi za povprečne Slovence dostopna po zares ugodni ceni.